Друг телефон съм пуснал на хаби от авто. Preletel v Brlog, včeraj, ki sem bil na Hvaru, me Saša pokliče pa prav, da so pripeljali paket. Olega, Rudi. Hisense mi je poslal njihov najnovejši TV. Jaz ga pa odprl, da vidimo, kak je ura, prav. Jo. Lepo si ga naštimo, ček sem. Jaz moram najprej tole pogledati. O, kako dober, stari. Ej, a zdaj, ko imamo napis, klele, zdaj imamo pa ta pravo pisarno, ne? Imamo še printerja, nismo še pravo pisarno. A ja, printerja še nimamo. Drug telefon sem pustil na hubi od avta. Aj, Saša testira pa džuka, le. Zdravo, Volvo. Hvala, ki si malo popazil, ne? Ok, zdaj pa TV. Veš, stari, tale TV je na nek način kar big deal. Pa po moje najboljš, če ponazorim kar z avti. Veš, ko prije nova generacija. Ne vem, pride Golf 8 na domesti sedenko. Ampak ne, to sem zdaj narobe rekel, zato ker tale TV ni nova generacija, ampak nova linija. Predstavljaj si moment, ki je bil Golf samo Golf, ki GTI-ja še ni bilo. Tole prišla pa je na posebno izvedba, ki je bila hitrejša, zmogljivejša. To je to. In v tem primeru boste zastrigli ušesi predvsem tisti, ki date nekaj tudi na gaming. Mislim, ne mi narobe razumeti. Ta TV lahko ga nucaš za krkoli. Ampak gameri boste pa navdušeni, kam povedu frekvenco osvežitve. Ok, jaz sem čist predel čutelko. Dajmo začeti z osnovo, z imenom. Prav. E7K Pro QLED 55 4K. To se pravi, nova linija Smart TV od Hisense. Še kaj jaz malo preveč govorim, ne? No, že valjda nimam, ne? Noš, mam. Vse to viš, da doma po Brlogu imamo Hisense, ne? Previdno, prosim. Pa danoš, rekel sem te do konca držal na trnih s ceno 699 evrov, ker je njim grede izjemno dober deal v razmerju, koliko plačaš pa koliko dobiš. Nogica 1, nogica 2. Rabiš, miši se. Ja, po moja sloh nisem čel kadr, ker ste tako visok, jaz sem še. Ne moraš! Kadno stran. Pa je to dobro, ti. Nogice treba prišrafat, ne? Pa še vedno vla eno staro ment, ne? Ne pozab. Hisense ne izdelujejo, ampak se stavljajo pri nas v Sloveniji, v Velenju, Gorenje. Mislim, to tudi nekaj šteje, ne? A se ti ne zdi? Aha, dober dan. No, pridi, fant moj. Kaj boš povedal? Priklopil se bom na naš Wi-Fi. Ko je tenok? Ja. Ok, model se je zbudil, TV kanalo namo iskali, jaz sem kar stisnil home in zdaj pridemo do tega, o čemer sem govoril že dvakrat, trikrat, to se pravi. To je vse tisto obrožitev, ki ti potrebuješ, da shajaš izven klasičnih TV kanalov. To pokrajno načeloma vsi poznamo, ne. Mingrede fun fact, pri meni doma, tako kot po moje pri večini najbolj lafata, prvo da Netflix, YouTube, pa valjda tudi NBA. Mingrede je zelo underrated, se mi zdi, da je Rakuten TV, drugače pa, a ja, tle ima še RTV Slovenija in tako naprej. Skratka, ni da ni, ki pride do tih osnovnih aplikacij. Ok, kva so za tiste stvari, ki so še pomembne? Čisto od začetka sem poudaril, gamerji oziroma tisti, ki cente visoko frekvenco osvežovanja 144 Hz je kar, ne? Mislim, da je to prednost pri vsakem TV-ju, zato ker je vse skupaj teče bolj smooth. Pa pa še dodaten podatek za gamerje, ta TV je opremljen že s programom Game Mode Pro, pri katerem je vse prilagojen za to, da bo tvoj experience valjda čim boljši. Response time, mingrede, ne, pri 55 je 6 milisekund. Je pa res, zato ker pol obstajajo še 65 pa 75, tam je pa response time mečkim počasnejši, mislim, da 8 ali 9 milisekund, ampak to, mislim, če ošti to pogruntu, pa tudi ne vem, sta. Ker se pa same slike tiče, lej, zdaj izčrpam pa iz prakse. To se pravi, jaz ob vseh svetlobnih pogojih, pa eni res niso cool, sem se v dveh letih, odkar imam Hisense, najprej v hiši, pol v fletu, zdaj v Brlogu, sem začel ceniti tiste stvari, ki pol sem pa tja pri kakšni drugi televiziji vidim, da vse niso tako poštimane. Različnih odtenkih barov, tle govorimo o milijardah, ne, ne milijonih. Ločljivost je valjda 4K, ampak veš, kje ti doskrat vidiš, kje prije do kakšne razlike med TV-ji, ne. Takrat, ki je treba črnino dobro pokazati. Mi gre, če kdo še ni delal tega podcasta, atmosferci smo v Brlog povabili Dana Lenarda. Dan je, kva ne ti rečem, en najbolj uspešnih ali pa prominentnih slovenskih oblikovalcev, oblikuje pa super jahte, mega jahte, veš tisto za 100, 200, 300, 400, pol milijarde. In vsakom pravim, da tudi če te jahte ne zanimajo, ta podcast je podcast o lajfu. Ok, gremo naprej. Pa da ne bom zdaj zmeri sam razlagal, kaj vse znajo, pa koliko so dobri, pa tako naprej. Dej prosim lepo, če imaš sajt,
skoč na net, zaradi mene lahko tudi na YouTube, pa malo pogledaj, s kakšnimi komentarji folk uletava, ki prije do izkušenj s HSNS TV. Pa vrš uč tudi na kakšen primerjalen test. Mi grede, ne, upam, da mi pri HSNS-u dovolijo obdržati TV še kakšen dan ekstra. Veš, hotel sem vlog posneti tukaj v brlogu, ker se mi zdi vse najbolj primerno okolje, ampak play kot isto imam pa doma, časovna stiska je pa taka, da nisem mogel oboje združiti. Tako da se čist predstavljam, da atmosferci, ja pa če kakšnega frenda povabim, da otvorimo kakšen Gran Turismo, pa da vidim, koliko je ura. Tako da to je o novi seriji S7K Pro QLED 4K 55 na hitrico vse. To se pravi, gameri, pozor, pa tudi vsi ostali, ki bi radi imeli predvsem good value for money TV. 699 euro. Opa, skoraj sem se spotaknil. Saša, hvala. Saša, mi. To je to, folk, lepo se majka. Gasi svetlo.